Jo, jaz sem Mrigs. Jo, jaz sem Get. In vi poslušate oddajo Radio Aktivno. V tretje gre dado. Vedno, ko mi rogo ni doma, prinesem nek denar. Še on, ko me res pozna, odkot nima pojma. Niti ne sluti, kak se počutim, ko me kličejo gor. On, ko mi reče Bog, točno ve zakaj. Zaslužil ali ka, ne bi se rad kurčil. Razen, ko bi masn rap zalučil, sakerju obučil. Ker ni osnov zaključil, a pametovati hotel. Niti dovolj fugu, da bi bil cool people. Jaz uložil, položil, več bab kot izpitov. Sempre fuko fucking facts, brez ponovitev. Uklesal stavo zlo hip-hopa, ki poznaš sam štriku. Delo veliko, ni tu nekih trikov. Familija zdrav mutla, ker je čutla, ko truda tam. Sam ni slutla, kao vse izbuta, priznam. Velika muda in vsa ta ljubav, dobiš družino. Fajn je solo, vse pod kontrolo, sam rabiš množino. Uletela boginja, rodila dvakrat boginjo. Skoz tu nek je bila, sam nikol na obisku. Sreča, točno tule, sam je prej nisem iskal. Po vsem drugem kopal, dobro da nisem ostal s kravato. A lopato bi si jamo sklopal. In ne bi skonto trik, da ne rabim velik. Seka in brati, so diamanti, Mrik je vaš čip. Tuče, imate ših, imate hrbe kot enkrat bojo za vse hvaležni. Noben se še ni ohladil v senci po drevesi, ki sam je posadil. Plani dolgoletni, cilj nedotekljiv, skoraj neverjetni. Cilj nedosegljiv, vseeno smo začeli. Sprejeli smo izziv, narja nismo imeli. Sam je feeling bil, vase smo verjeli, da shit bo razstrelil, če ga bojo razumeli. Ih bo razsvetlil, ko pojavil se na sceni. Odziv presenetljiv, zdaj radi bi nas živo gledli, ker stil je zanimiv. Klasiko naredili, produkt ne ponovil. Sceno smo pretresli in občutek osupljiv. Pričakovanja vsa presegli, dvignali normativ. Spoštovanja rap slovenski je tu velik dobil. Po 10 letih je čas vse odkril. Vse še enkrat bi ponovil. Yeah, what up Get, what up Mrigs. Vsega velenja, verbalno krštenje. Viša Gorenje. Daj mi list bloka, da bacim pis dok je kist mokar. 3 svjedoka se prekriže kada skrist roka. Pogled ubojice, humor krist roka. Lupam pumu lice ispod oka, ima isko dokaz za slučaj da rima nije dovoljno precizna. Nisam samo djeci znan, vrhunski plivač u rijeci zla. Spasio rep igru od utapanja, tu smo klapa ja, moja malenkost i japa ja. Ne furam dres bedaka, prvi sam ko Erste banka. Vers je takav da ima rima ko 10 traka bez straha. Laganini ulazim u obračun, vodim napad al mi nikad nije bedni pobračun. Stao sam boss na žulj, viša sila force mažur. Nisam htio ostat žud, zakasnio ko gost na žur. Treća sreća bačena ko vreća smeća. Rađe pustim ljetni mix, Get i Mrigs. That's right, it's wicked. The mic can never choke ya. They don't stop. That's right, it's rugged and underground. I came too far not to be respected. V tretje ter Mrigo in Get z albuma Enkrat. Mrigo, lepo zdravo, da je Radioaktivno. Zdravo, lepo zdravo. In sedaj je dejansko res v tretje. Ja, v tretje gre dado. To je moje drugo ime v bistvu tudi, ko rečem na začetku komada. Ja, v tretje, da zaključimo to trilogijo, se pravi vse, še in zdaj enkrat, kar smo si zadali po pač najnem prvencu z Getom, Mrigs in Get Hits iz 2011, smo po 8 letih se strinjala, da iz pripravljenega oziroma nastalega materijala zadeve malo podozirama, ne damo vse naenkrat ven, ampak rečemo, gremo narediti to v 3 delih, gremo narediti trilogijo, se iti še malo bolj epic zgodbe in uspelo nama je. 2019 je prišel ven vse
vse, leto kasneje še, pol je bila koronska luknja vmes, pa pol še nekaj časa, da smo se pobrali in sfiniširali ta enkrat, ampak evo na lansko leto, v bistvu na petek 13.6. je išel tudi enkrat in tu je. In tu je potem epilog trilogije. Tako, se pravi, v bistvu v tem času, ker je minilo od zadnjega, se pravi še albuma, je minilo 4 leta. V teh 4 letih smo izdali pač tudi neke single, 3 single, oziroma videospote smo posneli, zdaj smo pa še to, v ta ostanek dropnali v svet in evo zdaj v bistvu cel album odzuni. Naslov je Enkrat, torej lahko rečemo tudi to nekega dne. Ja, definitivno. Mogoče se to v določenih narečjih v Sloveniji ne smatra, da enkrat pomeni, da enkrat bo, ne. To tudi zaradi tega, ker eni komadi so starejši od 10 let. Eni so tudi, nekateri teksti so 15 let stari, ki so se znašli zdaj na tem albumu enkrat. Se pravi, nekako smo na tem tretjem iz trilogije komadu, smo nekako uporabili oziroma pustili ene te komade, ki enkrat bodo išli. Ne? To ne pomeni, da so to komadi, ki niso imeli mesta na drugih albumih, ampak enostavno niso še bili pripravljeni za to. Ne? Kot recimo Pogreb, ki je v bistvu zadnji komad na albumu, itak ne, smo ga smatrala kot nek zaključek vsega skupaj in evo našo je na albumu enkrat kot zadnji komad svoje mesto. Če tako povežemo trilogijo Vse še enkrat, boste potem Vse še enkrat ponovila v naslednji trilogiji? Jaz mislim, da je kar enkrat, da pove, ne, vse še enkrat. Kaj naprej? Ne vem. Jaz mislim, da, ker smo si zadala, če nam uspe tisto ponoviti, kar smo z prvim albumom Rigs and Get Hits naredila, ker smo bila res zadovoljna, presegla smo svoje pričakovanja, koncertirala smo v vseh manjših mestih po Sloveniji, ni da ni, ne. Tudi čez meje smo šla, bila smo v Zagrebu, Beogradu večkrat. Se pravi, da smo res presegla pričakovanja in ko smo rekla, da če nam uspe to samo še enkrat ponoviti, smo zmagala. Ne? Mislim, da nam je to do te točke že uspelo, kaj pa zdaj naprej, pa težko rečem. Vedno težje je tudi nama z Getom ustvarjati. Najine življenjske poti se razhajata, jaz sem družinski človek, imam 3 otroke, Get nima družine, mislim nima otrok, je pač dost zaseden svojim šihtom, živi v Ljubljani, jaz živim v Velenju. Ne vem, težko najdemo čas in se mi zdi, da če smo že zdaj rabila toliko časa, da smo dala te stvari ven, mislim, da bo zdaj mogoče potrebno še več časa, ali pa vsaj da moji otroci malo zrastejo. Da ne bojo rabili več 24-urnega nadzora in družbe moje, ne? Potem bo Tisto, ki bo tudi druga skladba. Ja, evo, Tisto je čist tak klasični reperski komad, ko rečemo z Getom, se pravi tist reperski ego trip, jaz in vsi ostali niso jaz, oziroma nimajo tistega. Stvar je v tem, da pač je kot na vseh področjih, se mi zdi zdaj v tej norišnici informacijske dobe, se mi zdi, da je vsega preveč, da je vse malo prenasičeno in s tem tudi repa, definitivno. S komadom Tisto smo pač malo hoteli povedati, da še vedno je potrebno tisto nekaj, da lahko stvarjaš, oziroma da te kakšne širše množice sprejmejo, da te kritiki sprejmejo, odobrijo in mi recimo, da smo nekako deležni teh privilegijev, smo hoteli to malo izpostaviti in to je pač ta samozavest reperska, ki mislim, da ne sme manjkati, no, da je kar nepogrešljiva v repu. Da ne me fukat, da je fucking shit za špukat, da kja, toja, a si ja normal, da prcam ubite, voljeno mu majke, najface skrite, drkajo na lajke, klikajo i slikajo kak paše oko palke, lepe ste žene, a mate Adamove jabke, take, drake, polteremo za poslatke, labave valave odženemo do Kamčatke, pa kam to vodi, ko zahodi, brez posto vodi, če bizal igra, isto von kiga, rabi, da bi liga, nivo digla, ka pravi ekipa, predstav mi
Začeo sam, zdaj povezan ko klan. Vsaki Miki redno, pustijo Slovenijo. Ne more vsako džiro, sam da bi si širo. Ni važno koliko imaš pilo, če si tokrat sviro kurcu. Opustu, da si blobi super v plusu. Za pose, odnose i tvojo bić guzu. Ti spita sranje to tango, da bi si lahko zrizlo tanko obriso. Shit, moje je ko hrast, trdo, tvoje je na hard krko. Sam za okras pa še vedno je grdo. Zamenji hobi, bi rad bil reper, stopi nazaj v vrstu. Hočeš battle proti, stopi raj v krstu. Nisem taki, začel je delat rap, sem da bil bi lahko tvoj friend, ali da ti si moj fan, ali pa da bi mogu bit in delat musko čist wack, sem da grem naredit cash, big ne. Nisem ta, jaz sem raj, poskrbel lastnoročno, da se močno spoštuje slow rap zdaj. Zato počasi, ko menite se včasih o tem, kot smo stali v nekih starih časih. Pazite, ker sezona je odprta, ne dotiki se. Majka laka, pa se stresete, dajte se mu vse trofeje. Je from zege tu velenje i šolam jatno tisto, krat 300, ni dvoma. Ne pričakujo od artistov, kar imaš ti. Kislo je bistvo, če imajo isto vsi. Če sam tebi in takim zveni pristno, ne pomeni, da je to tisto, kapisko. Ne pričakujo od artistov, kar imaš ti. Kislo je bistvo, če imajo isto vsi. Če sam tebi in takim zveni pristno, ne pomeni, da je to tisto, kapisko. Tisto, da budemo na čisto. Mi repovi odgajaju, haraju to pristom. Briksa jako poštujem, drugom ne bi pristo. Gostovanje na pjesmi jer rijetko komu za pisto. Drugčije rešetam, šteta uz brata Geta. Freestylovi u magli, crni hudi i meta. Ko je najbolji za flow, neka kaže anketa. Vrh napada skill, topu igra na četa. Stari tvrdi rap, ne stranje iz epruveta. Alfa etiketa iz tvornice kvaliteta. Bitovi iz Walkmana pošaranih kazeta. Markeri u džepu, klik klak u ruci metak. Repak počnem u utorak, završim u petak. 300 snimljenih pjesama, ne nazire se svršetak. Zboka, snajper, benga, cigla, masna feta. Isto, brate, makni se ako te smeta. Ne pričakujo od artistov, kar imaš ti. Kislo je bistvo, če imajo isto vsi. Če sam tebi in takim zveni pristno, ne pomeni, da je to tisto, kapisko. Ne pričakujo od artistov, kar imaš ti. Kislo je bistvo, če imajo isto vsi. Če sam tebi in takim zveni pristno, ne pomeni, da je to tisto, kapisko. Teška rima, Notr smo za nedoločen čas, rap je oče naš. teška rima, Mrix, pif, get hit. nafrijana ekipa. Teška rima, Ker moj prijatelj rap pravi da ste wack. teška rima, Mrix, pif, get hit. nafrijana ekipa. Tisto z albuma Enkrat, Mriga in Geta. Ko sem se pripravljal intervju, je umetna inteligenca označila kot enega ključnih stebrov domačega hip-hopa. Se strinjaš s tem? Hvala, umetna inteligenca. UI sem hotel reči. Se ne sliši to dobro kot... Jaz si označujem vedno kot UI, po domače, po slovensko. Ok, pravilno. Ja, mislim, lepo to slišati, ampak ja, tu ne morem biti skromen. Ker če sem dobil od umetne inteligence ta naziv, moram to sam pač nekako razložiti. Letos praznujem 20 let od izida mojega prvenca. Da bi obeležil to 20-letnico, razmišljam o, če se lahko pač malo dotaknem tudi plana za prihodnost, hočem to označiti kot dobrih 20 let. V smislu, da pač v 20 letih se pač res veliko dobrih stvari zgodilo. Album je še vedno aktualen in pa od dobrih tudi v smislu, da malo več kot 20 let, ne. Spravi, malo več kot 20 let že delam na radiju, spravi, imam radijsko oddajo, pač namen te oddaje je širjenje hip-hop kulture, hip-hop glasbe, globalne in domače. Organiziram dogodke, z Getom nastopam solo, nastopam tudi z Veleborom, ki smo formirali, to je skupina, ki smo jo formirali z MK-om, Mitom, mano in Getom, se pravi Velenje, Maribor, Velebor. Organiziram tudi največji slovenski hip-hop dogodek, Hip-hop Reunion v Ljubljani vsako leto. In mislim, da ko se vse to poveže, ne, da mislim, da je upravičen ta naziv, naslov, ki mi ga je AI dodelil. To je zato, ker gojita trd in neizprosen slog.
Ja, mislim, jaz sem zdaj malo govoril o sebi, ampak ja, kot jaz in Get, pa definitivno, Get ima tudi svojo zgodbo, je definitivno tudi steber. Pa mislim, da ja, ker je ta trd in neizprosen stil, ki ga imamo, definitivno v rapu nepogrešljiv in publika to hoče, so pač mislim, da nenasitni tega, vsaj v rapu, no. V drugih žanrih, ne vem, mogoče niti ne bi govoril, ampak v rapu pa mislim, da je nek trd jezik, iskrenost, kritičnost družbe, da nepogrešljiva, no. Vaju je oblikovalo tudi okolje, v katerem živita, delavsko mesto z veliko industrije, industrijsko mesto, mesto z rudnikom, ki se zapira? Ja, definitivno. Hoteli ali ne, tu smo rojeni, tu smo bili zgrajeni in mislim, da zaradi tega tudi naš rap zveni tako, kot zveni. Se pravi, oba smo iz delavskih družin izhajamo, starši so delali v Gorenju, od Geta, oče tudi v rudniku, se pravi direktno to, kar je pač Velenje v največji meri zgradilo. Otroci smo bili pa zaradi tega pol pač mogoče malo bolj trdo vzgojeni, pa malo več tudi na ulici preživeli zaradi tega in to se pol izraža v rapu. Mogoče tudi zato malo trši jezik, pa bolj neposreden jezik? Ja, se mi zdi, vse kot sem omenil, pač mogoče malo bolj trda roka, pa trd jezik, tudi pač zaradi južnih korenin, tudi nekih kletvic ne manjka, tudi v rapu se to da slišati, oziroma se manj da nas slišati recimo na radiju zaradi teh kletvic in trdega jezika, ampak ja, je to vse malo povezano z industrijskim mestom, z malo bolj, pač ne vem, trdim, kako se reče, odraščanjem, no. Domači bo naslednja? Ja, doma pomišljaj či kot energija, se pravi domača energija, ali pa kot refren pravi najjači energy je domači. Mislim, da že ta refren kar dost pove, ampak tu smo hotela pač malo se spet dotakniti svojega mesta, povedati, kaj nam je najbližje, kaj je najbolj domače. Jaz sem res se tu malo bolj odprl v smislu, kaj imam najraje v svojem mestu, Velenju. Medtem ko Get je pa iz druge perspektive povedal zgodbo, se pravi, glede na to, da že 10 let živi v Ljubljani, je hotel tudi to na nek način opravičiti. Ne glih da bi dal, kako se reče, propse, oziroma da bi položil prednosti oziroma rože dal v Ljubljani, ampak da bi povedal, kaj ga je v Velenju odbilo. Se pravi, da smo dobili ta nek kontrast. Se pravi, jaz sem dal nek poklon Velenju, medtem ko ga je on mal popluval oziroma bil dost kritičen do samega Velenja, ampak point komada pa je, da kakorkoli že, da ta energija, pozitivna ali negativna, je doma najjača. Dom je tam, kjer vse poznam, kjer družina uživa, tudi sam je gotiva. Ni važno blok ali hiša, soseda zija snema tisto teb, kar ne veš, bo njena tema. Te poli za momlam, nočem bad vibes, a desperate housewife, multikulti, sestre, brati, selam. Imamo 2 božiča, nova leta in bajram, supa pa surbo pa sutu drugi dan. Ničeva po brez čebule, a burek je z mileram. Pravam se rabuta, v bloku se ruka klet. Kriminalno nagen k uspehu treba jest. Nekoč mi zdaj džanki v zanki ujed. Če doma ni otrok, zunaj jih je 6. Skrivajo, lovijo se, doma je skrivni place. Ja, čisti love je, če jih čuješ pet. Dej pove, kje se najmočneje objemamo, kaj tam zgubimo in nabiramo, kje jočemo, kje se deremo, ko hočemo. Najjači energy je domači. Dej pove, kje se najmočneje objemamo, kaj tam zgubimo in nabiramo, kje jočemo, kje se deremo, ko hočemo. Najjači energy je domači. Mój dom se
Gledajte se pred vrati, svi moji gosti su domaći. Rakija, kolači, šargija, trubači. Šelda, stari narodnjaci, vojači do daske, kaki panči, najjače. Mata Halidin Milanče, baby. Daj mi tu nalit, od kilo jeans, ramše. Viljo iz velike čaše, zvi kilo ganđe, tek mi paše. Če komu ne, najsjaše gama. Jet je konj, sam ne moraš ga jahat. Na povelenju se ne gre pohat, ampak pakat. Se ne greš merat, ampak cahat. Ne rečemo kako, ampak kak. I ni tako, ampak tak. Primer, kak je lak, nekdo tek puto da reče iz Veleja, na mes Velenja, le modela. Ne, mi bi rekli lej tipa Kasijano, joint upravimo bar. Da veš kaj pomeni velebar na bloku gor. Domači rap vrbince li zadimili se čudili pol. Kak se izteša še ledin vali, meša strupu svež luft mamo van. Točno tam kjer oče moj za jezerom sedi, ribice lovin spusti. Pazi se človeka ki domače dan na dražbo, ti na mes igrišča naredi garažo. Firme zdravo ni hao, folk je fotolažbo, dobil v oči pesek in novo plažo. Kruh in igra, da se folku ne strga in spipa, kot takrat ko strga hotel so odnes tita. Dej povej, kje se najmočneje objemamo, kad tam zgubimo in nabiramo, kje jočemo, kje se deremo ko hočemo. Najjači, energije domači. Ne nabij muzike, okej, če se moreš dret. Hejt je tudi jači, kot pa v gosteh. Kregarija je pizdarija, pis je svet, tudi rakija zdravija. Sam pa kombinacija jeza in frustracija, turbo nevarno. Obavezno zeleno, dežurno lekarno, bolano. Če prlog riskiraš ko gambler, še Bog se zgubi, ko dom ti je zaplenjen. Zdaj ko dober veš, kje me najbolj skine, kjer ga Boga, za koga se najbolj brinem. Dragi dom, tvoj či vse nabije. Dok te mam rad, sam ne išči da poginem. Ker če nože gani uletijo, bombe poletijo, bom spakiral in ladijo, amore mio. Zato please ne tiraj, točno tule skapiraj. Mam otroka in oženjen, majka Velenje. Dej povej, kje se najmočneje objemamo, kad tam zgubimo in nabiramo, kje jočemo, kje se deremo ko hočemo. Najjači, energije domači. Dej povej, kje se najmočneje objemamo, kad tam zgubimo in nabiramo, kje jočemo, kje se deremo ko hočemo. Najjači, energije domači. Yo, jaz sem Briggs, jaz sem Get, In vi poslušate oddajo Radio aktivno. Pazi, muto bi se diso, ko bi se pobotil. Sere v petek, jed reko soboto. Niso se mu reč, sam bi se zmotil, ker ne bi skapiral in bi se me lotil. Zato sem ga pustil točno tam, kjer bi. Vsakič, ko me vidi, mi skaže merci. Velik stvari bila zmiksali skupaj, sam da shit, se ne meša stupid. Stupid ass, misli da vse le gre kupit cash. Večino jaz sam duše ne. Ko odpreš usta in začneš rap, čuti se da si džabe sve. Bling bling, dal ti guzice. Ni hite se, mučit in familije, ne brukite. Vsak že hoče neka zvezda bit, takoj na hit danes na juter in tek rodi se super džubre. Jebeni glupani, kje so eni zalutali, niso pogruntali, da so sami sebe nabutali. Kok so mutalci mutavi, labi pogooglali. Tisti, ko hoče biti zafukani, bojo zafukali. Jaz pa samo opazujem, teko Buda bi žučnega bruda mi, da bilo kuda vi se uvalite. Propadete, ker se prepalite, prehvalite, že prej posrali, kad postali ste. Jo, včasih me prime da na redu bi neki tako big boy sam Katje. Prestar sam za pizdarje, sem bolj za pis, tako darjanje, zarajanje ko Yamakashi, zato ne srat mi, če imaš danes dan malo slabši. Ne jebite mene, uredite to pri damah vaših, povem sam lakti, nisem legan noben, može dolgo dal ma vaši, svaka čast mi. A shit, proti nama ni bih smarti, ne bi ta. Move, ta, ta, move, ta, move, ta, ta, move, ta, move, ta, ta, move, ta, move, ta, move, ta, move, ta, ta, move, ta, move, ta, ta, move, ta, move.
so disali, mehko ko mehčalec. So prišli, da bi sisali palec. Rabili so pomoč, dobili so kazalec. Hotli roko, krvejo obdovi, prasec. Ker učenec ulice in šole ustvarjalec. Diploma in ulica za mutave stranec. Ni minus, men nula ali minimalec. Hispanec, ostane jim joko katanec. Ovo ono sem pa tja in podobno. Skratka, bande klonov, brez napredka, povratka. Ja te klonov, se štancajo na polno. Sumljivo, sporno, poudarek je naporno. Poslušat vas je tudi naporno. Ne prepoznam po glasu, kdo je kdo, yo. Vse je isto, same shit, govno. Oh no, kapa je sevonec, vsak dan si izmislim nov sobo. Če poznaš volka, ne pomeni poznavalec. Sprašuješ bedarije, ti si ziher policajec. Skozi gubiš se, nikamor se ne ujameš. Prozornici, a misliš, da povsod pašeš. Skozi kurčiš se, kot da se s kurcem bašeš. Ziher fašeš, ker si zrihtan ko pička. Jaz zdravim ko zelišča, tudi ko repam strupe. Na tvoja rodovitna zemlišča filam rupe. Klasik imam na kupe, poglej na YouTube. Ko narava popizdevam, ko mati rojevam upe. Mutave glave nabijam, mutavim u dupe. Evo če upaš u led, in this business of rap. Brr, ta, move, ta, ta, move, ta, move, ta, ta, move, ta, move, ta, ta, move, ta, move, ta, move, ta, move, ta, ta, move, ta, move, ta, ta, move, ta, move, ta, ta, Whose name it's on? Are you stupid or what? Did you hear what I said? Don't buy anything, don't get anything, nothing big. Did you hear what I said? What's the matter with you? What are you getting excited for? What am I getting excited about? Because you're gonna get us all fucking pinched, that's why. What are you, stupid? What's the matter with you? I apologize. What's the matter with you? Sorry. What the fuck is the matter with you? Mutav, ter Mrigo in Get, album enkrat, Mrigo z mano oddaje Radioaktivno. Zanimiv zapis besede, Mutav. Ja, to je tudi iz zadnjega dela komada, kjer smo naredila neko kot verzijo navijaškega vzklika Mutav. Pomen tega, v bistvu Mutav beseda je pravilen pomen besede, je v bistvu, da si mute, ne? Da si nem. Ne? Medtem, ko smo mi v Velenju to besedo malo preuredili se pravi, da oziroma če je nekdo mute, oziroma da ne zna govoriti, ali pa da tudi mogoče da ne sliši, no, da je gluh, neka ta povezava je, ne? Se pravi, če nekomu nekaj razlagaš in te ne razume, oziroma naredi po svoje, te ne uboga, mu rečeš, pa a si mutav? In ta beseda je dobila mogoče neke malo bolj, še bolj negativne razsežnosti pri nas v Velenju in res dosti uporabljamo to besedo. Naredila smo komad, spet neke vrste ta reperski komad, ker spet pač disama svoje mogoče reperske kolege, tiste, ki nam pač ne pašejo, pa jih malo jih popluvamo, pa malo jim rečemo, da so v svojih nekih potezah mutavi, neumni ali podobno. Skratka, ja, še en reperski komad, ki pač opozarja malo na nepravilnosti, ki nam ne paše. Marsikdo danes v družbi pa se zanalaž dela mutavega, da ne želi slišati, kar bi moral slišati. Ful dober si se navezal na tole, ker midva sva bila bolj uperjena v reperje, ker nama je to nekako najbližje, ali pa če sem iskren, pač nama je nekako najlažje take tekste pisati. Se pravi, pluvati po reperjih, ki nam ne odgovarjajo, ne. Ampak ja, nasplošno v družbi pa imamo dosti ljudi, ki ne sprejema nekih čist normalnih življenjskih napotkov in delajo kontra temu in bi jim lahko gladko rekli, da so mutavi, ne. Sta zato v besedilih zelo kritična, glede na stanje današnje družbe? Definitivno. Mislim, zdaj, ker sem se toliko teh reperskih komadov dotaknil, oziroma smo prišla do njih, mislim, da smo kar procentualno
tu nekje z komadi, ki so družbeno kritični. Tam mislim, da se tudi najbolj nekako zlije duša, oziroma da se, ker te komadi nastajajo takrat, ko so težki časi, ko nam je težko, in takrat mislim, da tudi najboljši material nastaja. In mislim, da je tudi iz teh komadov, ki opisujejo neko družbeno stanje in težave v družbi, da imajo v bistvu tudi nekako najboljši odziv pri naših komadih. To je potem pogled malega človeka na velik svet. Ja, definitivno. Razlike so vedno večje v družbi in v svetu globalno in mislim, da bo nažalost teh komadov vedno več ali pa bojo sam še bolj udarni, pa pač verbalno nasilni tudi, ker je mali človek pritisnjen, ne, v kot ali pa tudi poteptan in zaradi tega pol nastanejo te komadi, ki so pol tudi vedno bolj jezni. Sta naredila album enkrat kot neko zgodbo od skladbe od tretje, kot uvod v tretji album pa do pogreba, ko se skupaj zaključita? Tako, ja, kot v bistvu smo začela s komadom od tretje. Gre se tudi za to, da se vedno z Getom igramo malo s temi naslovi in tudi številkami. Prvi komad na najnem prvem albumu Mrix and Get Hits se imenuje Iz prve. Se pravi, tisto, kar je iz prve pride. Pol, ko smo začela pa trilogijo delati, je bil prvi komad, je imel naslov Na prvem mestu. Tu smo naredila pač malo izjemo, zato ker sem jaz hotel narediti komad za svojo hčerko, za prvo rojenko svojo, Marley, in tu mi je nekako Get, pač smo se zmenila, da mi je odstopil ta, ne, prvi, da smo dali na prvo mesto, pač rečemo otroke, ampak konkretno v tem primeru mojo Marley. Na naslednjem albumu še, ki je bil spravi nadaljevanje te trilogije, smo pa pol naredila Iz druge, ne? In preostalo je pač na albumu enkrat še v tretje. Ki je tudi malo, nekako smo ta beseda v tretje malo asocirala na v tretje, kot v tretji nekaj, ne? Se pravi, gremo zdaj bomo pa dokončno to utrli v našo, ne vem, hip-hop zgodovino, da ne gremo nikamor, da ostajamo tu, in v tretje pač mislim, da nam je to definitivno uspelo še toliko bolj kot pri prvem albumu. Naslednja, Skite. V bistvu skite, ja, to je kot naslov, se pravi, ponavadi so skiti, tiste kot nek umestnik komadov, ne, ali pa... Kar je značilno za reperje. Definitivno. Skit ali pa interlude ali pa kaj takega. Tu smo pač spet malo poigrala, pa mogoče tudi malo vulgarno, ampak ja, tisto, ko bo razumel, da pač da skite, da je pač, da se to navezuje, ker v skitu ženska govori o moškem, koliko smo moški včasih v svojem govoru, ali pa mi, reperi. Ne slišimo nič druga, samo govorimo o sebi, o svoji revoluciji in kako se je treba upreti, medtem ko ženska poleg nas leži, ne vem, mogoče tudi v nagem ali pa polnagem stanju, v pričakovanju nečesa, mi smo pa čisto v svojem nekem uporniškem oblaku. Tako da ja, mislim, to ne, več pa v skitu, seveda. One day, you're gonna walk into my house and I'm gonna have on a long African gown. You'll sit down and say, the black, and I'm gonna take one arm out. Then you, not noticing me at all, will say, what about this brother? And I'm gonna be slipping it over my head. And you'll rap on about the revolution.
while I rest your hand against my stomach. And what about this situation and taking your shorts off? Then you'll notice your state of undress. And knowing you'll just say, Nikki, isn't this counter-revolutionary? Skit z albuma Enkrat, ki je najobsežnejši iz te trilogije, 12 pesmi ima. Tako, v štartu, kot sem omenil, smo imeli z Getom okoli 25 komadov, ki tudi niso bili čisto vsi dokončani, nareti, ampak neka glavnica 25 komadov. In ko smo govorili o tem doziranju v trilogijo, smo rekli, da če naredimo 3x9, neka pravlična varianta, da bi nam to bilo ok, ker kot sem že prej omenil, radi se špilamo z tudi številkami, to nam je cool, ne? Ker so številke, mislim, matematika nam je ful zanimiva in se tudi v rimah, v naslovih komadov rada igramo s tem. In smo rekla, da pač 3x9 bi bilo to cool, to pomeni 27, imela jih 25, ok, spravi odvisno v kakem časovnem obdobju se bo vse to skupaj odvilo, da bomo še tista 2 komada naredila. Zadeva se je raztegnala, se pravi na 5 let, 6 točno, se pravi od 2019 do 2025 in v teh letih je pol pač še nastalo, ne, se pravi poleg tistih 2, ki bi jih mogla dodati, da bi jih bilo 27, smo dodala v bistvu še 3 komade oziroma en skit in je tu pač malo več bilo na zadnjem albumu, kjer je malo več časa tudi bilo potrebno za nastanek. In tudi, ne vem, da se naredi še kak ekstra komad, nama ni noben problem, kar ne pomeni, da zdaj karkoli, ampak stvari so se poklopile, komadi so bili taki, ki smo jih želela imeti na albumu in je nastalo 12 komadov. Ustvarjalni proces enako kot je bil pri prejšnjih 2, glede na to, da sta nekaj 10 kilometrov vsak sebi sedaj? Ja, mislim, skozi, ves čas je bil, že se pravi pri prvem, vedno se vračam na ta prvi najin album Riggs and Get Hits, ker je bil res poseben, tudi način ustvarjanja, sam potek nastajanja je bil kar zanimiv, je kar nekaj časa trajal, pa tudi neki solo komadov je bilo gor na tem skupnem albumu, se pravi strinjala smo se, da kljub temu, da mogoče na kakem komadu ne repamo oba, da je to vseeno lahko najin album, vseeno nekako, se lahko definitivno oba poistovetima z zgodbami in z muziko, da to paše na najin album. In potem, če smo rekli vse še enkrat, smo tudi pri vse še enkrat trilogiji gledali, da ne bežimo preveč od tega procesa dela, nastajanja in se pravi, snemala smo v večjih različnih studijih, imela smo več različnih producentov, ampak na koncu nam je vse skupaj še vedno zmiksal in zmasteriziral Jani Rak, naš človek, ki je z nami že od samega štarta, Velenčan, ki ima tudi svoj studio, tako da smo v bistvu na koncu spet dobili ta nek enoten zvok, ki smo ga želeli, kar definitivno ni bilo lahko, ker od večjih producentov na ful različne načine, ful veliko vzorcev, samplov porabljenih v bitih, je imel Jani kar veliko dela, no. Ampak glede na to, da je toliko dober v tem, mu je to res ratalo, dober je naredil. 100 bogov bo 6. po vrsti? Evo, recimo 100 bogov je komad, na katerem sem samo jaz, se pravi brez Getovega dela, jaz sem v bistvu naredil en poklon svoji ženi, v komadu primerjam Boga in žensko. Kdo je, se pravi, prednosti in slabosti enega in drugega. Se pravi, ena stran deva se pokloni Bogu oziroma bogovom, druga stran pa ženski, ampak moj zaključek tega komada pa je, da žena mi je kot 100 bogov, ne? Kljub vsemu temu, kar se do takrat odvije, da žena mi je pa, ne. In ful dolgo sem nekako čakal Geta, da nadaljuje pri tem komadu, da gre naprej s tekstom, da nekaj on naredi, pa enostavno, ne vem, mogoče se ni dovolj potrudil, mogoče se ni hotel, na koncu smo rekla, to je dovolj. To je čisto ok, čeprav je komad kratek, minuto pa pol, ampak ja,
Je pa Ghetto Beat, spravi spet sma oba na komadu, čeprav on ne repa. To je to. You know I got you. Poiš poklič, koga imaš favorita? Boga, Svrci, evo lak iz mojega. če se zameriš njemu, ne piše se ti dobro. Tek se sam reče, dok ona šale ne odnese. On je veličina, Sam ona je družina, on je povsod, njej paše bližina. od njega vse izvide. Sam ona je rodila, On je dal sativo, sam ona je zdravilo. on je ljubezen, Ona jo ma zame, raja verjame vanj. ona verjame vame. On njemu uči knjiga, Ona uči mriga, on kaznuje sam ona spodbuja, dviga. Ona da, in vzame moč. on je mogoč, on ljudi skrega. Ona jih useka, on je dal oči, Da lak gledam njo, on je tisto, sam ona je to. on je dobrota, Pri njej je toplota, njih je 100, a ona je vsota. ne je Bog, če nisi skonto ga. Sam ona mi je žena ko 100 bogova, 100 ti bogova. Ne do ti Bog, dragi, da Bog da ti, Bog te vidio. Yeah. Pičko matera, misliš ti prid domov? Kaj je zdaj? Naredila sem ti za jesti. 100 bogov z albuma Enkrat, Mriga in Geta. Moče bi lahko to skladbo poimenoval Boginja. Ja, recimo, ja. To bi lahko bil en, ampak 100 bogov nam je bil tak dober, močen, velik, kolosalen naslov. Smo rekla, dajmo 100 bogov. Na albumu nista sama tudi neke sodelovanje. Ja, v bistvu na začetku sem mal preskočil to, v tretje se res nisem v bistvu komada sploh lotil sam tega naslova, pa same pač trilogije in začetka trilogije. V tretje je komad kot pač nastal kot intro, zamislila smo si ga res kot tak filmski začetek albuma, ker je beat brez, podlaga je brez bobnov, spravi repama sam na melodijo oziroma na sample. Zaželela smo si skreče od DJ-ja Bero Zmaj, DJ in producent iz Zagreba. Njegove skreče smo si zaželela na tem. Poslala smo mu komad, smo rekla, če nam lahko to od skreča. On je bil takoj za, ful navdušen, in ko je on to v studiu delo, te skreče, je bil njegov partner, reper, s katerim sodeluje, je bil v studiu Skriptor in njemu je bilo to toliko všeč, da je on kar posnel. In ko je nama Bero Zmaj, DJ, poslal svoje skreče, je rekel, da je Skriptor bil v studiu in da je on kar posnel svoj del. Se pravi, to je kar, mislim, Skriptor velja za enega ful spoštovanih tekstopiscev, reperjev na Hrvaškem. Mogoče ni toliko medijsko izpostavljen, ampak bi lahko rekel, da je od your favorite rapper's favorite rapper, ne? Ampak čeprav ga toliko ljudi ne pozna, ampak je res mojster repanja in ko se je to zgodilo, on je posnel svoj part, je Bero Zmaj sklepal, da ne bomo midva imela nobenega problema s tem, ampak da bomo to definitivno sprejela. To se je zgodilo, bila smo presenečena in pač ful hvaležna, da smo v bistvu kar dobila Skriptorja kot gosta na svoj album. Pol je pa tu še en Hrvat, res, mislim, dosti zanimivo, ko smo se s Getom pogovarjali, da imamo ker v bistvu skoraj sam Hrvate za goste na albumu. Je to pač malo, ne vem, zakaj se je to zgodilo, ampak enostavno se je, definitivno spontano, kot ta prvi, kot sem ga omenil. Drugi vokalni gost je pa Stoka, je pa legenda hrvaškega repa, en res od tistih začetnikov in res ta njegov stil repanja je res unikaten in priznan oziroma občudovan na celem Balkanu. Stoka je res je dober in njega sem pa jaz kot organizator dogodkov v Sloveniji organiziral na enem dogodku, ki je bil nekakšen njegov comeback. Glede na to, da je imel res težko obdobje v življenju, ker je res
težko zabredel v droge, ga ni bilo neki časa na sceni in potem, ko je izdal en nov komad, kjer se je pač v 8-minutnem komadu odprl glede svojih problemov o drogi, ga je nekako javnost spet sprejela in jaz sem bil prvi od organizatorjev, ki so ga takrat poklicali. Mislim, da je to tudi zaradi tega, ker pač drugi oziroma hrvaški promotori eventov ga so nekako malo mogoče obupali nad njim zaradi težav, ker je bil nezanesljiv, pač ne. Jaz sem ga pa poklical in je prišel v Velenje in je imel res comeback. To je bilo leta 2017 in je bil res toliko hvaležen, da sem ga poklical v Velenje, odfuro je full over koncert. Takrat smo pa še na parih eventih sodelovala, par koncertov je imel v Sloveniji, vse je bilo super, vse je bilo odlično in potem s časom, ko smo tudi z Getom ustvarjala, smo prišla na idejo, da zakaj ne bi imela pa Stoko na albumu kot gosta, če ga imamo res dobesedno pri roki. In točno to se je zgodilo. Postavili smo beat Stoletu, rabo je malo več časa, da je to zrihto, ampak je pol naredil to v svojem stilu. Dobila smo res tistega pristnega Stoleta, Stoko na album in evo, on je v bistvu drugi in tudi edini vokalni gost na albumu. Edino še pri komadu Peace je v bistvu Polona, ki se je pojavila na vseh ostalih albumih, s tem, da tu jo nismo pisala v kredicih, zato ker nama ni dala nobenega, rekel, refrena, ampak je sem pač odfurala neko svojo harmonijico, kar je pasalo in smo jo pač malo bolj v ozadju dali, kar je tudi dost praksa v rapu, da pride kakva vokalistka čisto, da pač odfura neke back vokale od spodi, da malo to zafila, ampak definitivno smo hvaležni za Polono, da je tudi na tem albumu. Ne pridi prav, bo naslednja. Ja, ulična zgodba, en od res starejših tekstov. Od Geta, mogoče celo iz časa American Get Hits. To pomeni, da je to zdaj že 15 let star tekst, ki je tudi mogoče malo manj kot 15 let bil posnet, ampak se ni nikoli znašel na nobenem od teh albumov in smo tam, ko sem prej omenil, enkrat bo že, ne. Pol se še moj del tu poklopil, tudi ena taka ulična, malo bolj groba izpoved na špicle, sniče oziroma tiste, ki na ulici tožijo policajem in podobno. To je moja izpoved bila, skratka, ko smo to dali skupaj, je nastal ta Ne pridi prav. Za moje vse kolege, po zimi bakamo v bloku, čakamo poletje, štejem mrzle tedne, mislimo na zegne, patike zategnem, da lažje lak pobegnem. Do bloka, ker tam varno lak zalegnem, večje količine zakopavamo v tegle, v goši, ker fucking Murija se non stop vozi, okol bloka kroži krog mojega folka joži. Ne zaupam več nobenmu, tak da dej mi caj, da mi lak pokaže kdo si, gre se mi za life da, čul sem da je najdla, Murija te pravga, unga ko najboljši friend na koncu je izdal ga, se veš o čem ti pravim, o tem kar res ne rabim, ljubosumnih pizdim fake friendov ne pozabim, nikol, ker taki ne privoščijo mi svet lep, isto tako homiju, ki more iti sedet spet za 5 let, sreća da mu niso šli odpred klet, ker bi zdaj na mes 5, mogo jih 9 met v kletki, in glej ti, primeri niso redki, pozabim daj so petki, dogaja nam vsak dan, dnevi so napeti, tako metki v bareti, čakajo da poknejo in to zgodi se z leti, ko pobi so starejši, močnejši, vračajo udarec sej prejšnji generaciji bež, in kdor je pametnejši, se bo raj odmaknul, da ne bi rane staknul in hitraje se dotaknul, fuck you, če mi ne verjameš, moraš ostati tu, za kak dan da vidiš sam da je sranje v zraku, zapakul sem se zraku, ko v starih dnevih, fuknu freestyle ven, ker to imam not v genih, in če kdo hoče kaj od mene, naj mi pride prav, da ga ne bi iskal kol bloka, ko ne pridi prav. Poslušaj prašič, skos neki hard pop pa switch, vedel sem da boš snič, ja teb govorim hijena ena, iz joku si imena, a čula je stena, ki loči od ulice, ko kurbice prefukani zriti v usta, govorice ti rušta, ker nimaš tega rušta, kolega si se zlomu, klonu, modremu neumu, ki je sam sumu,
pa te probo. Ne sam da te dobo, začetniško telobo, sam ni gol mutav, nisi verodostojn, vse je bilo zastojn, za ulico pokojnci, nič te ne reši, še v peklu boš leši. S pedofili se pomeši, da boš v neki krinki, ker sniči so še prsatanu na piki. Moj, morala zgodbe je nikoli ne cinki. Mrigo in Get, album Enkrat, ne pridi prav je bila slišana. Prva dva albuma sta išla na fizičnem nosilcu zvoka, tudi ta tretji. Tako, ja, vsi trije so na CD-ju, pa tudi na vseh digitalnih platformah, teh pač bolj znanih platformah, Spotify, YouTube, Apple itd. Želimo si pa, da bo enkrat vse skupaj na vinilu, kot je Mrigo in Get Hits. Je kaj odzival na celotno trilogijo? Ponovadi smo kar sproti govorili o teh odzivih, sedaj je vse skupaj zaokroženo celoto. Ja, mislim, pri tretjem pol se je že malo vedlo, zakaj se gre, kaj jih čaka, tako da mogoče ni bilo tistega udarnega hajpa, ker v štartu nismo govorili o tem. Prvo smo dala album ven vse, ne? To je tudi bil mal trik. Spravi, dala smo vse, pa je bilo gor 9 komadov, pa je bil mal pač odziv, a ja, to je vse ali kaj, karmata. Pa smo dala še. In tudi pri tem smo se zadrževala, da ne bi razkrivala, da bo to dejansko trilogija, zato ker smo pač mnenja, da to avtomatsko pol pride do nekih velikih pričakovanj in karkoli jim daš, je pol pričakovanje naslednjega. Pri tretjem, spravi, pri albumu Enkrat, se pa to že pol razkrilo in mislim, da smo fane definitivno počastili dokončno in da so zadovoljni, odzivi so dobri, tako pač to, kar je merljivo, kar lahko vidimo v komentih na socialnih omrežjih. Z nakupom CD-jev ni isto, kot je bilo prej, ker če sam povem, da ni več novih avtov z CD-playerji, se to definitivno pozna tudi pri nakupu oziroma prodaji naših CD-jev, ampak ljudje si še vedno kupujejo CD-je, največ na naših špilih, spravi kot nek suvenir si kupijo CD, čeprav mogoče nima več CD-playerje nikjer, ampak ja, mi še vedno to delamo, še vedno smo zvesti temu nekemu old school pristopu in dela. Pis bo naslednjo, skladba za mir. Ja, to je ena tistih, bom rekel, družbeno kritičnih oziroma neka oda miru, ki pač pravi v refrenu, da vsi narodi so polni gamadi, večji kot so, večje je zlo. Tu smo hotela pač nekako povzeti to, da je brez veze delati razlike po nacionalnosti, po barvi kože, po veroizpovedi, ker v vseh teh segmentih ljudi so dobri in slabi. In mislimo, da je pač ljubezen, spoštovanje je pot do mira, ki je pa danes še kako pomemben in še kako si ga želimo. Zgodba o Mrigsu je tudi podoba opisu, da bi jo opisal, gremo kar k bistvu. Familija ogromna, večina razseljena, še prednje je bila vojna, foter prišel do Gorenja. V 80-ih butiva okol Velenja, Gamad je rasla, moj foter ni pa hasla, čike čez mejo, z bratom na štekah spima, parkrat gre, pol pa opa carina. Kira sramota, vse bi jih postrelo, no kakorkoli tudi to se je prebolelo, še vedno ni se imelo, a na TV-ju v nedeljo se prenaša Maša ali pa narodna naša. Kdo smo to mi, bojo določili po boji, kot da nimamo problemov, pomagamo v vojni, nas imajo za tujce, plus dobivamo begunce, neki starih, ampak ful otrok in det, 22 volka, 60 kvadratov flat, rabijo se krivci, pa zgubljamo znance, ker je padlo jajce, nimamo se za bosance, verski kič krasi naš priimek kič, en zmeden, drugi nastrojen se strič moj, strah, jeza in zmeda, full of beda, spravimo jih gor, kjer si porihtajo, ampak čas naredi svoje, čeprav vsega polno, se bo rad spomnil, kdo je klav in strelo, vojne rane, čas ni za celo, hejt je hejt rodil, stres pa posolil, in vojn spet so željni, ker niso lačni in žejni. Vsi narodi so polni gamadi, večji ko so, večje je zlo, ne rabimo etiket, kaj šele jih hvalit, brat svoje make sem ne se palit. Vsi narodi so polni gamadi, večji ko so,
vroča, a pot naprej naporna. Zadeve tega sveta so kot reka Meleona. In ko stopim nanj, pol probam ga očistit, sam ne gre stran. Trdovratno, grdo in odvratno je. Jaz ne sedim na prireditvi z imenitnimi, s tistimi višjimi, navzven čistimi, glasni, pametni, češ da služi pameti, oprani od vseh teh laži žametnih. Ležim, sam ne spim, lahko dam sanjati, ker life ti da konja, a ne da ti vajeti. Zato sledimo čredi in nevedni smo posredni. Verjamemo vse, kar reče dnevnik. Poslušam eno plat, zgodbe smo pod plat noge. Kapitalistične, ki more poteptat nas, pravit grobe, nam prodat vode in nam dat delo brez svobode. V oči me bode, tak pokvarjen si svetlobe nove dobe. Če hočeš lepa, si sam prepreka, a če jebeš materjim, si manj razgledan. Jaz pa branim najčloveka, ki me žali in ukazuje, naj strelam brata tam na drugi strani. Se vem, to je ta mentaliteta na nivoju džubreta. Ubrega v loju, kup narcisov, soju teh luči, zaslepljeni in kereni. Hočejo sem prid, smo zaskrbljeni, postavljajo se fancy ograje, zato da pridejo do nje in grejo pol na pol dalje. A pri nas raja nima hrane, ki so pare, štrajka džabe in tisko se buni. Je hit, terorist, ne vem kam je zginila beseda, gverila. A ni to taktika slabšega, ki se upira, ko napade ga večja sila. Reku sem večja, ne pa višja, in da je Bog sonce, sem vedno bolj prepričan. Razmišljam in vaših knjig ne čitam, drugače pa v redu knjiga. Sveto pismo Koran, se bo isto, ko boš enkrat najdu bistvo. Pisjo. Vsi narodi so polni gamadi, večji ko so, večje je zlo. Ne rabimo etiket, kaj šele jih hvalit, rad svoje make sem ne se palit. Vsi narodi so polni gamadi, večji ko so, večje je zlo. Ne rabimo etiket, kaj šele jih hvalit, rad svoje make sem ne se palit. Jo, jaz sem Riggs, jaz sem Get in vi poslušate oddajo Radio Aktivno. Mal bi repu dans, tudi ko se ne da mi. Nimaš proti getu šans nami. Če imaš stel prid, postal ring, pridem sam tja, fuck it man, rocket zvoka, ja amin. Pow, ping, bang, on sam Joe Pesci, flow nasty, yo Braxty. Noge odreže stran, itak si na pol MC potih, backrow sem na blokih. Dor je zgube, mogu skočit dol na pločnik. Zdaj pa saka MC, rest in peace. Snajper ne premagljiv, kaše leg, get in rigs. Če rečem isto rimo tako ti, ne poskušam nič. To je ker te ne poslušam, pijač. Dor je znam i dor ni, pa bi hotu bit. Če ne more fi dobit, bi vsaj hotu bit. Ghetto flow, lega je, ko tu lit. Treba je, podučit, repa je, ker su bitch. Pogod za to tvoj mozak je full spundićao. Poczekaš nazad za tvoj stupićao. Pogod za to tvoj mozak je full spundićao. Poczekaš nazad za tvoj muto flow. Pogod za to tvoj mozak je full spundićao. Poczekaš nazad za tvoj stupićao. A ne slušao misli to malo. Ja, pa da ne kaki, pa čaki, mogoč več nikoli ne bom tekle bil na traki. Naredil več napak si, kot da ti šupaki. Povem mogoč niš, tebe boš da si tih lega. Jaz ne bengam, glave te kot ti head večji, od ti ko so tečni avči. V špici ostali zadi mislijo da so strici. Če volko srce razpizdi v hrbtenici, glas ne pojem ko njihov slasten refren. Se vem, sam povem, kak bi izgledalo, če meto bi polena, ne sežete do kolena. Jo, mriče tako leva desna od dirigenta. Rap repete, brez krep reprezenta. Dela kot dva big benda, vsak trik lenda. Šaha box, swing, KO, ko full handa. Če zmerimo, kam merimo, verjem da se skregamo in se zamerimo legendam. Sam ne prcamo ko mali pobi, a ne da ne morajo iz vrtca pobi z nami na odri. Ker pa so voda, mi smo kri, brat ugrizni. Posrki avlu kožo, briski, get mriksi. Če ti mri get flow, ni cool, ti tudi nisi funky, uživo niti malo takih ni. Razvil tole vse brez razvojna vsi, bitch. Pogod za to tvoj mozak je full spundićao.
show. Poczekasz na zajść za twój stupid show. Po koncertu twojemu seje Folks Bundit show. Poczekasz na zajść za twój muto flow. Po koncertu twojemu seje Folks Bundit show. Poczekasz na zajść za twój stupid show. A nie słyszą myśli do mało. Merigo in Get, album enkrat, Merigo z mano oddaje radioaktivno, nesramen pa je bila slišana. To nisi ti. Ja, v bistvu... Ali pa je lahko vsakdo. Ja, vsakdo. V tem primeru smo pač to spet midva s Ketom. Tako pri prejšnjih, recimo Mutav, pa tisto, spravi, to je še en tist reperski komad, kjer spet mal, bom rekel, poveličujema najin nastop oziroma najin način repanja in kilometrino, ki smo jo dosegla do današnjih časov, ker smo res ogromno koncertirala in se pravi, obrodili so se sadovi tega, da pač lahko govorimo o tem, da smo boljša od drugih v živo. Spravi, tu smo malo izpostavili to, koliko je pomembno, da si v živo, da imaš res doživet nastop, da imaš to kilometrino, da zmoreš sfurati 1 ali 2 uri koncerta. Marsikdo tega ne more in pol smo spet pri ego tripu, ko pač hočemo to malo izpostaviti in tiste, ki tega ne zmorejo, mogoče malo porinati, da dajo malo več od sebe. Mogoče, da jih motiviramo, evo. Ko si menil nastope, sedaj na nastopih zarepata vse 3 albume, vse še enkrat, vmes med vsakim naredita kratko pauzo? V bistvu ne. Pauze ne rabima. Na predstavitvi albuma, ki smo imela lansko leto v junija, se pravi ob izidu albuma v Gali Hali v Ljubljani, smo v bistvu odfurala, mislim, da 90% vseh komadov iz vseh 4 albumov. Se pravi, od prvega do pač tega pol iz zadnjega v trilogiji. Spustila smo mogoče kakšne komade, ki nama niso mogoče več toliko aktualni oziroma niso toliko nama pomembni za nastop, ampak imela smo pač, odfurala smo dvorni koncert brez pauz. Edino, kar je recimo Stoka je bil gost, ki je tudi med samim koncertom odfuril še en svoj komad, da smo v bistvu imela neki dobrih 5 minut pauze za vdihnati. Drugače pa mislim, da je tudi to dobra stvar tega, da smo 2 in da se izmenjujemo vsak eno kitico od repama, pač maksimum oziroma na nekih 90% damo od sebe in pol pač z to kilometrino, ki jo imamo, nama pač rata sfurati koncert od začetka do konca brez kakega pojenjanja v glasu in energiji. Celostna podoba celotne trilogije pa si nekako sledi, tako da je neka rdeča nit vseh 3 albumov. Definitivno. Za dizajn, grafiko je poskrbel mojster dizajna Nenad Cizl, ki je drugače tudi član Trampolina, en res dober, močen kolektiv, ki pomaga pač ustvarjalcem na njihovi poti z celotno grafično podobo in zgodbo, ki si jo želijo vsi pač ustvarjalci. Na Cizla smo se obrnala, ker je tudi že pred tem delu za MK-ja, za Tekoči kruh iz Maribora in nam je bil dost domači. Na njega smo se obrnala že takoj v štartu trilogije in mu razložila, da si želimo narediti trilogijo. Po njegovem ustvarjalnem procesu, ko nama je predstavil zadevo, nama je v bistvu povedal, da je razmišljal o tem, da je najin Merigs in Get Hits album za naše fane kot nekakšen sveti gral oziroma neke svete besede. V albumu je tudi en tak grafit tag The Gods is here. Kao midva smo bogova za svoje fane in ker je tudi v svetih pismih, v verskih ustanovah oziroma vse dobre izreke skozi celotno zgodovino je dobro poslušati večkrat. Je dobro, da si jih ponavljamo. In tu nam je Cizl pač predstavil zadevo, da iz tega bi šli pol vse še enkrat. Spravi, če smo tu napisala Biblijo, ajde, če lahko uporabim, da je pol treba to ponoviti oziroma dati novejše ali pa podobne verzije teh podobnih izrekov najinih
še enkrat ven. In ker smo rekli, da bomo naredili to v 3 delih, je postavil prvega iz trilogije v začetke civilizacije, spravi Mezopotamija in tudi te, ki so na coverju, so v bistvu na prvem, na drugem in na tretjem, oziroma na prvem so vzorci iz, se pravi, tistih časov, ne, se pravi, na vseh 3 je tudi roka, ki drži mikrofon, ampak na prvem recimo je gladiatorska roka, tudi te vrvi iz recimo tistih časov, pol ta sfingica je gor na coverju, mislim, to, ko je on nama to razložil, smo mi dva dol padla, ne, smo bila ok, ta človek je zdaj postavil na tron, a ne, in smo itak bila ful vesela, presenečena. Edino, kar je mogoče zanimiva stvar pri prvem, ki je zdaj, ki ga gledamo, je rdeče barve. Prva Cizlova verzija je bila roza. Prav. Zanimivo. Zelo zanimivo, ampak tudi za naju nesprejemljivo. Roza nama je bila wow. Mislim, čeprav se trudimo biti čim bolj raznolika in ne pač ozkogledna v rapu, kar se najnih tem tiče, nama je to, tu se nismo našla. Rozo smo mogla črtati. Mogoče se bo zdaj na jezu, če tole posluša, da smo šli to razkrivati, ampak jaz sem bil ful hvaležen, da smo mi se odločili za njega in tudi pri njemu mi je bilo to ful drzno, da je pač šel s to rozo, ker tudi on je hotel šokirati. Kar naj definitivno je, ampak za izid albuma in za končno podobo pa tu se nismo strinjala, ne. In smo pol prišli do te rdeče. Naslednji pol je bil še, ki kaže pa srednji vek. Se pravi, smo se kronološko postavili nek na sredino časa, ne vem, civilizacije recimo, kjer je pa vidno spet ta viteška, prvo je bila gladiatorska roka, pol je viteška roka, te verige, se pravi, ketna, podgana je tudi gor kot nek pokazat, ne vem, čas kuge in bolezni, tako dalje. Potem na koncu je pa enkrat, smo pa v današnjem oziroma v prihodnosti. To je dejansko bolj tehnološko. Tako, se pravi neka, bom rekel, AI roka oziroma roka Terminatorja, ki drži mikrofon. Skratka, na nek način naju je res tu Cizl postavil, naredil naju je brezčasne, no, s to grafiko. Definitivno, se pravi, da vse, kar smo že povedala in smo zdaj še enkrat ponovila, je tu, da ostane. Vsaj pri najnih poslušalcih oziroma pri naših oboževalcih, tako da v bistvu smo lahko album zaključila s komadom Pogreb. Tudi ta intervju bo zaključila s tem komadom, ampak na koncu, predtem še 2, Zgrda bo najprej. Zgrda je spet še en komad, kjer samo jaz repam, ki je tudi get, bom rekel, da po eni strani izgovor, da ni mogel nadaljevati, oziroma ni našel inspiracije v mojem tekstu, a po drugi strani mi pa pol pihne na dušo pa reče, ti si tu vse povedal. Jaz nimam več kaj tu zapovedati in pol mene pomiri in rečemo, ok, v redu, se pravi, jaz odrepam kitico, odrepam refren in pol je konec. Je pa nared komad v smislu, da ves čas narašča, se pravi, jaz začnem govoriti o družbenih nepravilnostih, ampak v smislu, da se zadeva vedno bolj stopnjuje, kot tudi v današnjih časih. Mislim, da je za marsikoga, ali pa vsaj malega človeka, je vedno hujš in tudi komad je posnet v tem smislu, da je moj vokal, moja energija je vedno bolj jezna, stopnjuje se do refrena, ki pravi, da je stanje vedno bolj grozno in da je pač treba zadeve zdemolirati oziroma zgrda, da bo prihodnost, ki je slepa, lepa, postala lepa. Ok, v komade to malo lepše, malo bolj steče, tako da evo, poslušamo komad. Ja, lep je bilo veliko hujš, če 24 ur gledaš svet, ko leden tuž,
Za mleka nam delajo, z nafukavanim nastrelajo, paniko trosijo, ubogi breme nosijo, povečujejo napor, da la nadzirajo upor. In vse, kar njihov interes zavirala, novi zakon zakomplicira ali popolno zdemolira. Dobro se uničuje, a lepo vedenje kupuje naš glas in odobrenje, da la hodi po nas dovoljenje. Ni važno koga se voli, noben se ne voli. Negativo štima, da za pozitivo ulivamo. Na turbo folk tražio da se med sabo sovražimo, da ne skontamo da smo njihovo orodje. V bistvu smo ogrodje njihovega trona. In če jih zdrmamo, bo padla krona. Gremo raje betona, vse je res, stisn roko v pest in udari po mizi. Onga, zaradi koga smo v krizi? Kdo vzemo na leasing, da se fucking kurči? A koga beda gre da muči? Za male bajte hitro pokvarljive avte, klik ne bom jebo mater iz jeze. What? Pred nobenu se ne tresem, vse se vrne kar se ukrade. Feni vlade desne in leve, pričakujte črne dneve še bolj, ker vedno več bo pištol in sranja, manj znanja. In zato naši otroci ne bojo borci, ampak grobo hlapci, še bolj zaslepljeni papci, zabiti ko kapci. A bojo cenili ali so študirali, kaj bojo oni od tega imeli? Oni sploh ne bojo kleli, ker smo že mi sprejeli. Kek bojo oni živeli, rojeni sušni, brez domišljije, kaj bi lahko bili? Ma kaj potomci, taki otroci smo bili že mi. Stanje je grozno, ful je še pozno, ker to dolgo vre. Vse nas žle in treba ste ukrepat, in to skrda, da bo prihodnost lepa, prihodnost lepa. Stanje je grozno, ful je že pozno, ker to dolgo vre. Vse nas žle in treba ste ukrepat, in to skrda, da bo prihodnost lepa, prihodnost lepa. Mrigo, kako pa ti v današnjem tehnološkem svetu gledaš na umetno inteligenco? Za veliko stvari zelo uporabna, praktična. Jaz je recimo še nisem uporabljal, vsaj tega ChatGPT-ja še nisem, ampak recimo žena uporablja, otroci že uporabljajo. Vem, da se uporablja v dost tehničnih stvareh, da pomaga, ne? Ampak je pa vseeno še pol tista druga stran tega, se pravi, ljudje pol to izkoriščajo v smislu, da ustvarjalci pol zaradi tega odpadejo. Oziroma človek lahko v marsikjerem delu, ki je danes spoštovano, iskano, bo v bistvu lahko AI ga zamenjal skoraj do popolnosti. No. Upam, da se to ne bo hitro zgodilo, ampak glede na situacijo mislim, da se tukaj hitro razvija vse skupaj, da ne moramo, da ne shajamo, da nas bo hitro to prehitelo. In ne vem, si ne upam sploh povedati. Kam to pelje, mogoče tale naš cover zadnji, ki govori ta terminatorska roka, ki drži mikrofon. Jaz si uporabim pri pripravi intervjujev, in sicer Microsoftovega Copilota. Ter mu tudi naložim, da sestavi 5 vprašanj za glasbenika, s katerim se pogovarjam. In tudi zate je sestavil 5 sicer malo bolj humornih vprašanj. Okay. Boš odgovarjal? Seveda. Potem pa ti preberem kar prvo vprašanje. Če bi bil en dan odgovoren za vremensko napoved, bi ljudem napovedal sonce, dež ali samo rekel, kar bo, pa naj se znajdejo? Ja, ta zadnja verzija mi je kar všeč. Kar bo, ne, znajte se. Drugo vprašanje. Koliko časa bi preživel v Ikeji, preden bi se izgubil in začel dvomiti v svoje življenjske odločitve? V Ikeji? Wow. Zanimivo. Ne, mislim, da ne preveč dolgo. Ne bi se preveč dolgo matro. Bi kar zapustil Ikejo. Tretje vprašanje. Če bi moral izbrati en teden brez interneta ali teden brez kavča, kaj bi te bolj psihično zlomilo? Nič, ne, to bi mi koristilo. Oboje, definitivno. Ja, to je zaželjeno je to. Teden brez enega in drugega. Četrto vprašanje. Katera je tvoja skrita supermoč? Da vedno najdeš daljinec ali da nikoli ne najdeš tistega, kar si ravno odložil? Wow, težek je ta AI. Moja supermoč. Zdaj se me pa dobo. AI. Ja, sej. Daljinc vedno najdem, no. Mogoče najhitreje, sam ga vedno najdem. In še zadnje vprašanje. Če bi ti dali možnost, da en gospodinjski predmet postane tvoj osebni asistent, bi izbral sesalec, toaster ali tisto skrivnostno vrečko z drugimi vrečkami? Mislim, da kar sesalec, ker sem malo
Rad imam čistočo, še posebej doma s 3 otroci, sesalico. Vidiš, da umetna inteligenca ve izbirati zanimiva vprašanja, še posebej, či ji daš tak ukaz. Ja, res je, to je kar zanimivo. Ja. Predzadnja skladba, ki jo bova dala našim poslušalcem, pa bo Kame dela. Ja, še en tak, bi rekel, komad brez določene teme. To tudi dostkrat prakticiramo z Getom, da se pravi, posname se kitica na beat in se pol drug, beat nama more seveda obema ustrezati, obema biti full dober, da hočemo repati na njega. Potem pa, če je en part že posnet, se pravi, en od naju že posnel, se bo drugi pač priključil in full nama odgovarjajo te v bistvu teme brez določenih tem. Ne, se pravi, ta odprtost, ne, da lahko, da v bistvu govoriš na splošno. Tu v temi, recimo, Get se malo igra s temi okrajšavami, oziroma z okrajšavami, ne, pa jih pač na svoj način odrepa. Jaz sem se pa pač tudi na nek svoj način priklopil, ampak v bistvu ni neke stalne teme v komadu. Kupu auto, bajte maybe flat. Ti pa neki glumiš, pokaž nam TRR. Kaj se ti jih ne znaš odgovorit? What the fuck, res si MTV, ne znaš računat, niti SND. MRŠ, moram iti na šik, BRB, bit normalen, za vikend pa se derem BBB. Ti pa kar tenga, ti pa kup, tripa itd. In se razmontiri 5 v 3 pa M. Za abeceda šla bo MDM, AGHB. Jaz sem old school, pivo in UTHC. Poslušam radio in si mislim še ene talentiran lepi pevec NLP. Mogu ji bom dat bloka TNT. Z mano gor na odru stat poba Dolga bomba tek da folga lami OMG Danger, to sta MNG izveleja. Škik je men tole fajn, skor na jok mi faca ko otroci rajn. Bo bogatejši za par novejših lajn. Hup na meši, naj se uho besi najn. Truh iz Velenja, lepo zdrav do budal. Ne rabiš na kolena, nočem ti je zbit kralju. Čeprav služim s gobcom in ti konco, zabavam množico, sam se ne zavaja masa. Stališča socialna in jasno glasna, ne bi mesa, sam ko bije klasa ispod sača. Las pustiš, kick, snare, sam ne hod brez basa. Riba iz minimalca, zrasla v kapitalca. Radi me imajo, redki prepoznajo prasa. Zdaj me kličejo foter, sprašujem what's up, a ker sem noter, tako Michael Potter. Aha, ženo ne morem, če hočem se zvleč ven. Dolgo not ne moš odbiti tak dobrih cen. Ti delaš velik, nimaš nič, kaj pa vem. No ne bom pametoval, če ti pametni sistem. Ko prideš do keša, pa ti postaneš problem in podobno. Jaz sem old school in sodobno bogat, ker tudi ko imam full, igram skromno, kuham skulirano, a popizdim staromodno. Če se ne poznamo, ti prodam ugodno, jo, haha. Aš kad se bilo na Get Me. Man, live the bad kid, Get Me. Nije da je. Sick swag. Kirkman. Beef that. Respect. Mrigo, za konec tega pogovora in predstavitve albuma Enkrat, trilogija zaključena. Ti si omenil, da letos praznuješ 20 let glasbenega dela. Kako naprej?
Ja, v bistvu bi dosti se vračamo na te stvari, ne, ki smo jih že naredili, pa jih oziroma nekaj hočemo spet ponoviti. Ali pa. Se mi zdi, da v mladih letih, kar naredimo, je mogoče še najbolj pomembno ali pa z največjo vnemo in z najbolj produktivni smo v mlajših letih. In se mi zdi, da če te stvari živijo še naprej in nas dočakajo v starejših letih, oziroma zdaj sem 40, ne bom rekel, da sem star, ampak če to še vedno živi, mislim, da je dobro to pač pol spet oveliko-večiti, ponovno opozoriti na to, až posebej, če so pač univerzalne teme, če so teme, kjerih reperi govorimo, če so še vedno aktualne, jaz mislim, da je prav, da se jih ponovno spet objavi, da se jih da tja ven, da se opozarja ljudi vedno znova na stvari, ki so pomembne. Tako da jaz upam, da mi bo ratalo letos to 20. obletnico spelat, vsaj v Velenju, da probam dobiti čim več gostov, ki sem jih skozi vsa ta leta imel res ogromno, ker sem delal z vsemi, pač kot radijski voditelj, kot organizator dogodkov, pa tudi kot reper. Tako da upam, da bo ratalo, da dobim čim več ljudi na kup. Tematike za skladbe je več kot dovolj. Definitivno, ja, tudi nov material se bo definitivno zgodil. Point je pa nekaj, da se mogoče ta ponatis naredi in da se pač ta moj prvenec, ki se imenuje Če se ne poznamo, pa da naredimo pač ta nek review teh 20 let, v katerih se poznamo, oziroma če se še vedno ne poznamo, da se spoznamo zdaj. Za naprej pa ja. Kot si rekel, tematik je ogromno, materijala je ogromno. Mogoče ni toliko motivacije, ker so res čudni, težki časi so, pa je mogoče malo treba najditi samega sebe oziroma tist košček miru, da se zlije duša na papir in da nastane material novi. Radijska oddaja še laufa? Lauf, ampak tudi ta radio, na katerem sem deloval, je tudi v krizi. Neka renovacija se dogaja, v bistvu čakamo na kompletno renovacijo radia, ampak to nas v bistvu ne ustavi, snemajo se podcasti, se pravi objavlja se v bistvu skozi nov material na Banga TV, YouTube kanalu, se pravi snemam te podcaste, gostim večinoma reperje oziroma hip-hop ustvarjalce, da širimo to kulturo. Organizirajo se dogodki, kot DJ tudi vrtim muziko ves čas, dogaja se, no. Za konec bo še ena z albuma enkrat in sicer Pogreb, simbolično. Ja, mora biti simbolično, ampak ja, pač stvar je v tem, da je to nek epilog vsega skupaj, se pravi, naredila sma to pa to, na tak in tak način, dobila sma veliko tega nazaj, ker sma veliko vložila in nekako je to nek opus, da bo cool, no, ko boma gledala svoj pogreb, da boma zadovoljna, ko boma videla vse te ljudi in vse te zgodbe, ki bi se mogoče nekako mogle pol še enkrat dobiti na najnem pogrebu. Tako da v bistvu to neko to zaključno zadovoljstvo, neka zaključna sreča. S pogrebom tudi zaključujeva ta pogovor. Mrigo, hvala, da si bil moj gost v oddaji Radioaktivno ter uspešno in čim bolj delal naprej. Hvala vam za povabilo, pa vse dobro vam želim. Me bo treba pokopat, ne pokopat blat. Tam se sliši, da mi duša ne fuša in da sem brat. A še vedno misliš, da sem gamat. Sa moje žene so preskrbljene in nobene trpi zarad mene več. Vse odbilo od glav vse, še dober da nima malo spominov. Zbrisali ganđe in pivo, na napakah se učimo. Sam point, mrig otrok že skapiral. Bit dober do dobrih in kober je bit moder. Teže je laže bit sober za sistem. Sem ti že rekel, da si sa men, se vem da ne full, ker nisem je spun. Tako tajkun mal take ulužo, neki stravo zaslužo. Mah, svašta delo i na majku strelu. DJ Mrigo Spirat je rastrelo partije. Ko zaneslo me je, reko brat mi je deno.
Star ti je, pa ego iz mene bruhne in rečem kaj je ti. Vaja se ponovi, ogledalo na oči in preuzame vajeti. Roko na srce, moja oporoka gre. Zapuščam vam vse, te ko sem jaz smel. V roke se vzel, kokar sem jaz želel. Dozorel za najbližje in širše poskrbel. Feeling bo lep, ko bom gledal svoj pogreb. Zapuščam vam vse, te ko sem jaz smel. V roke se vzel, kokar sem jaz želel. Dozorel za najbližje in širše poskrbel. Feeling bo lep, ko bom gledal svoj pogreb. Preberite tale tekst, ko me več ne bo. Hočem slišat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 strelov v nebo. In kjer moje se pusti telo, hočem da se zdrav posadi drevo. In naj mi med toke sozne folk, sozne točno jo od sebo isto ko nekoč. Bad bo sam prvo noč, zanima me, kaj bo pol tako rekoč. A nek drug life, drug svet mogoč. Bomo videli, ko bom šel tja gor. Se ne vem sploh kam, mogoč bom šel pa globoko dolta. In če je tako pravijo, je volta varianta možna, a kako videl sem preveč in težko še verjamem Boga. Amen, verjetno bom sred vesolja nek poleg polja zvezd. Bomba hef, čilam zdrav sonca spet. Ni mi žal, life ljubil sem, bil sem ljubljen. Bil v redu super, bil tudi gama džubre. In zarad muske, strupenga repa, ki truje sem bil. Vse posod, folk mi dal respekta fulje. Družina me spoštuje, jaz pa njih, vse po vrsti čisti mi je. Roko na srce, moja oporoka gre. Zapuščam vam vse, te ko sem jaz smel. V roke se vzel, kokar sem jaz želel. Dozorel za najbližje in širše poskrbel. Feeling bo lep, ko bom gledal svoj pogreb. Zapuščam vam vse, te ko sem jaz smel. V roke se vzel, kokar sem jaz želel. Dozorel za najbližje in širše poskrbel. Feeling bo lep, ko bom gledal svoj pogreb. Bil je dež, pa grmenje, vse do toče. Polutrjenje, zorenje, zričal sem sonce. Če morate mi povedat kaj, mi rečte to. Vse besede so odvečne, ko me več ne bo. Naredu dojenčke, to je moje ustajenje. Naj živijo in pustijo tu drugim življenje. Ne vem, kaj si misla, ali mislu o men govorit, da je lepo. Je škoda, ker ne bom slišal. In če kdo pisal, bo o men grdo je Facebook, ker imel full prilik je povedal. Tom ju face tudi, nisi nič povedal. Tako jaz nekaterim, ki nikoli nisem rekel, da jih cenim. Od tule se poslavljam, brez obžalovanja. Kar sem sanju sem naredil, ne vem pa kak bo konec bil. Albo kapal cap, albo nek bosti kriv. Koker dolg, brez dolgov, zemljo se bom pokril. Zemljo se bom pokril. Zemljo se bom pokril. Jo, jaz sem Riggs. Jo, jaz sem Get. In vi poslušate oddajo Radio Aktivno.